Hildo Tovšak še vedno iščejo. O njenem primeru s premierko Alenko Bratušek razpravljajo predstavniki vodstva policije, tožilstva, sodstva in pristojnih ministrstev. Bratuškova želi ugotoviti, kaj se je pri primeru izginotja v resnici zgodilo, kako rešiti položaj in kaj je treba storiti, da takih primerov ne bo več. Generalni državni tožilec Zvonko Fišer je že uvedel tudi nadzor nad specializiranim državnim tožilstvom, ki naj bi bil končan do konca meseca. Pravosodni minister Senko Pličanič pa danes pričakuje tudi poročilo o delu specializiranega državnega tožilstva. Slovenija bo morda dobila 2 dodatni leti za ureditev javnih financ. Pogoji za podaljšanje roka so jasni: sanacija bank, varčevanje, privatizacija. Ministrstva so sicer že v sredo prejela predlog za rebalans proračuna. Rezi so očitno močni. V resorju zunanjega ministra Karla Erjavca je predvideno 20% znižanje sredstev, minister za izobraževanje Jernej Pikalo pa je posvaril, da se s takšnimi predlogom posegu v standarde in normative ne bo mogoče izogniti. Predsedniki in vodje poslanskih skupin parlamentarnih strank se bodo znova pogovarjali o vnosu fiskalnega pravila v ustavo. Premierka Alenka Bratušek naj bi predlagala, naj državni zbor v petek fiskalno pravilo potrdi v sedanji obliki, torej z uveljavitvijo leta 2015. Odločanje o fiskalnem pravilu so poslanci že večkrat preložili, se niso dosegli soglasja in za ustavno spremembo ni bilo potrebno dvotretjinske podpore. Državni zbor je končal obravnavo predloga novele zakona o finančnem poslovanju, postopkih zaradi insolventnosti in prisilnem prenehanju. Novela prinaša rešitve za učinkovito prestrukturiranje prezadolženih podjetij, okrepitev položaja upnikov in nadzora ministrstva nad delom stečajnih upraviteljev ter poenostavitev postopka prisilne poravnave za mala podjetja in samostojne podjetnike. Predlogu se obeta podpora vseh poslanskih skupin, saj naj bi prispeval k razdolževanju gospodarstva in hitrejšemu izhodu iz krize. Mandatno-volilna komisija bo državnemu zboru predlagala, naj v 2 kazenskih postopkih zaradi suma storitve kaznivega dejanja poslovne goljufije ne prizna imunitete nepovezanemu poslancu Ivanu Vogrinu. Državni zbor je sicer v zadnjih mesecih že večkrat odločal o podelitvi imunitete Vogrinu in vsakokrat sodišču dovolil nadaljevanje kazenskega postopka. Večinoma gre za kazenske postopke zaradi domnevne poslovne goljufije, proti poslancu pa je bila uvedena tudi preiskava zaradi suma storitve kaznivega dejanja zlorabe uradnega položaja ali uradnih pravic. Nadzorni svet Zavarovalnice Triglav je sinoči z položaja predsednika uprave razrešil Matjaža Rakovca. Rakovec funkcijo zapušča zaradi poslovno-ekonomskih razlogov. Nadzornike je zmotila predvsem Rakovčeva neodzivnost. Če bo Rakovec zavarovalnico zapustil, mu pripada tudi opravnina v višini 6 bruto plač oziroma okoli 75.000 evrov bruto. Nadzorniki so za začasnega predsednika uprave zavarovalnice imenovali dosedanjega člana uprave Andreja Slaparja. 23. maja leta 1991 je Jugoslovanska ljudska armada obkolila učni center v Pekrah z oklepniki in pripadniki vojaške policije ter z grožnjo hotela priti do vojaških obveznikov v učnem centru. Ti se niso vdali, v bran pa so jim stopili tudi številni civilisti. Posledica civilnega upora pa je bila tudi prva smrtna žrtev v boju za slovensko samostojnost. Zato občina Maribor danes zaznamuje enega od 4 spominskih dni. Popoldne bo v zahodni Sloveniji delno jasno, drugod pretežno oblačno, zvečer in ponoči pa se bo delno zjasnilo. Veter bo oslabil. Jutri se bo od zahoda postopno pooblačilo. Dopoldne bo deževalo predvsem v zahodni in osrednji Sloveniji, popoldne in zvečer pa tudi drugod. Ohladilo se bo, meja sneženja se bo na severozahodu države spustila do okoli 1000 metrov nadmorske višine. Najnižje jutranje temperature bodo od 5 do 10, najvišje dnevne od 7 do 15 stopinj Celzija. V noči na soboto bodo padavine ponehale, delno se bo zjasnilo, v noči na nedeljo pa se bodo padavine razširile nad vso državo. Hladno bo. Danes v dnevniku televizije Maribor. Delavci mariborske livarne so se danes prijavljali na zavodu za zaposlovanje, dobili bodo tudi denarna nadomestila. Otroci 10 slovenskih osnovnih šol so konec prejšnjega tedna v množičnem pleskanju postavili nov Guinnessov rekord. Po predzadnjem krogu v prvi nogometni ligi je jasno, Aluminij se iz elitne lige poslavlja. Novice Štajerske, Pomurja in Koroške ob 18. uri.